Dobro jutro. Danes smo prišli z ekipo Malince na Hit Radio Center, kjer bomo za celotno ekipo pripravili take zdrave, hitre zajtrke, da bodo začeli dan s polno energije. Danes smo pripravili čija lončke z brovnicami, potem granolo z grškim jogurtom pa malininim pirejem. Pa smo tukaj pripravili še razne kruhke z našimi namazi. Čokoladno lešnikovmo, indijski oreščki, mandel namaz, malo smo okrasili še sadjem, pa skuhali smo jim čist svežega čokomalinčka. Ko bi nas do tak razvajal. O, tega zajtrka bi se pa lahko navadila. Ful sem se šparil celo jutro za tole, tako da moram reči, da je zelo dober. Najbolj sem pa razočaran, ker jaz pa nisem dobil zajtrka. In zdaj moram reči, da to pa mi ni toliko všeč. Pa lej dva za tebe. Te sem omakil tega omakil. Tako ni bil tvoje, ne? Ne, to sem tle najdel. Evo, na Hit Radio Center so zajtrke pojedli. Zdaj pa v naslednjem. Kupo ti? Ja. A nam drave, kar na radi ostala. Ja, kaj bačmo? Je nič, mi smo zdaj prišli v podjetje Super Research, pa gremo pogledat, kaj smo njim pripravili. Pejte. Filip, škoda, kaj bi tle. Tako je, v glavnem, pripravili smo jim čokomalinček z čokolado z malinanim povrhu, pa imamo tlele granola, malinino pa čokoladno z grškim jogurtom pa z malinami. Dobra, tlele so pa čija pudingi z borovničkami. Tlele so pa kavice. Ej, Mateja, tole pa toliko dobro zgleda. Jaz komu čakam, da začnem jedla. Se ne vem, bi jedla, ali bi snemala, ali bi slikala. Ej, jaz ti predlagam, da začneš kar jaz. Ti mi pa predlagaš, da začnem? Na začetku. Malince, hvala za odličen začetek dneva in prijetno družbo. Hvala Malince za čudovit zajtrk, to je bilo ful okusno, tako da se priporočamo še za naslednjič. Dobar dan, evo nas na zadnji lokaciji, nahajamo se v okolici Mengša in z zajtrkom bomo razveselili eno lušno družinico, pa poglejmo, če so se že zbudili. Zdravo! Zdravo! Dobro jutro! Ste že po konci? Ja, smo že po konci. Evo, hvala! Hvala lepa Malinci za zajtrk, super je bilo, odlično presenečenje. To je to, mi smo vse zajtrk oddali, upam, da so se vsi najedli, da so uživali. Mi se pa spet vidimo ob naslednjem malincu na podviku. Čau!